Živijo, Bortlisjak tukaj. Kratko sporočilo po moji meditaciji. Kar izkušam in gledam intuitivno zadnje čase zelo močno in srčno verjamem, da je nekaj, kar bi vsi lahko veliko imeli od tega v teh časih, je komunikacija in sodelovanje med nami brez potrebe, da bi se 100% strinjali. To je v teoriji mogoče celo nekako razumljivo, v praksi pa to pomeni, da takrat, kadar nas nekaj maksimalno razjezi, da najdemo mir v srcu, da najdemo čas za razumevanje, čas za potrpljenje, za to, da ne da bi se podredili kar tako, ampak da bi našli, da bi sebe vprašali pravzaprav, zakaj smo mi tukaj, kaj mi zares hočemo, ali res hočemo za vsako ceno imeti prav, ali mogoče hočemo se imeti radi in sodelovati. In če hočemo sodelovati, potem je lahko zelo pragmatično, da se malo ustavimo, preden izbruhnemo in najdemo drugo pot, ki ni nujno poraz, to ni nujno, da smo se preveč predali in da smo zaradi tega kaj manj, kot nam včasih nekaj v glavi rado govori, da če ne bo po naše, da smo manj vredni, da nismo zadosti vredni, da je naša dolžnost, da se postavimo za sebe in za šibkejše in za dobro, da se borimo za svetlobo. In seveda se, in vprašanje je samo kako in kako lahko to mogoče še bolj zavestno počnemo, da vidimo, kje se vrtimo v krogu in se objamemo skozi ta paradoks. To je vse, pravzaprav, kar se tiče teorije. V praksi pa to meni zelo pomaga, če redno meditiram vsak dan, če le lahko in če kdaj pozabim, če nimam časa, če mislim, da je vse v redu, hitro ugotovim, da je v prakso težko spraviti, da kar malo pozabim na to. Želim malo bolj ostro odgovoriti na kakšno zbadljivko ali pa na kakšen očitek ali pa na kakšen predlog, ki mi ni čisto všeč. In če se uspejem zavedati, kar mi meditacija, vsakodnevna meditacija pomaga razvijati in uriti to zavedanje. To ni enkratno prebujenje oziroma razsvetljenje, ki ti potem kar ostane. To je prijetno opravilo, ki ga vsak dan znova loščiš z samo ljubeznijo. In potem lahko najdeš tisti trenutek treznosti, takrat, ko je najbolj potreben. In veš, da smo vsi v istem čolnu, ne glede na to, kar kdorkoli govori, vključno s tvojim glasom v glavi. Srečno in smo na zvezi.